Gospod Mesec, poglejte, premijer je pred 2 letoma napovedal organizirano uvažanje tujih delavcev po hitrih postopkih. Ali je torej ta vaša vlada odprla vrata v bistvu zlorabam in služenju s trgovino s kadri, ker namreč ta dejavnost se je v zadnjih letih precej razširila? Zdaj, če govorim z vidika Ministrstva za delo pa stranke Levica, lahko povem, da se odprtim vratom na vse možne načine upiramo. In nikoli nismo pristali na to, da bi se kar na široko odprli vrata. Recimo veleposlaništvo na Filipinih, skratka sporazumi, ali po vaše je ta politika, bomo rekli, pridobivanje kadrov za državno in tudi za zasebno gospodarstvo mogoče zgrešena? Da, jaz mislim, da je treba peljati politiko government to government, se pravi država, in točno to je naš zavod tudi na Filipinih počel. Poskušamo navezati stik s filipinskim zavodom, zato da ne bi več razni headhunteri, se pravi podobni Alešu Hvali, iskali ljudi na Filipinih, ampak da bi imeli filipinski delavci, če si želijo delati v Sloveniji, povsem formalno vezo preko njihovega zavoda z našim zavodom. Na ta način lahko stvari bistveno bolj spravimo pod kontrolo. Drugače pa smo načeloma zelo nenaklonjeni sklepanju sporazumov o zaposlovanju z azijskimi državami. Ker vse, kar zdajle govorimo, zakaj ti delavci ne spregovorijo, ker so plačali 5 ali pa 10 tisoč evrov za to, da so prišli na drug konc sveta. Prišli so v državo, kjer so tujci, nikogar ne poznajo. Najverjetneje jih je delodajalcu strahoval, pobral dokumente. Ko pride inšpektor, si seveda ne upajo spregovoriti. Ampak se vam ne zdi, da bo, ne glede na to, ali boste sporazum neposredno sklenili z državo, takšnih oblik dela v bistvu več in teh zlorab? Zato pravim, da smo zelo nenaklonjeni sporazumom z azijskimi državami. Razumemo, da primanjkuje ljudi pri nas za delo, ampak naša politika je, da je treba ponuditi roko predvsem ljudem v bližnjih državah, predvsem na Balkanu, ker bistveno lažje se je nekomu znajti iz Bosne, ko pride sem, pozna ljudi, verjetno ima tudi kakšne sorodnike že tukaj, jezik približno razume oziroma se ga lahko hitro nauči in se bistveno lažje znajde in se bo težje znašel v takem položaju, kot so vsi ti delavci. Ker pa je to nažalost realnost, da gospodarstvo pač ljudi danes uvaža praktično z celega sveta, se pa borimo proti temu z ukrepi, kot je recimo Infotočka, ki jo je prej direktorica zavoda omenila, kjer smo tudi na moje veliko presenečenje v par mesecih dobili 12 tisoč klicev, mailov in tako naprej, večinoma ljudi iz azijskih držav, ki se tja obračajo po informacije, kako ravnati pač v situacijah, v katerih se znajde. To je vsekakor Infotočka dobrodošla, samo seveda, da mora pa država tudi konkretno kaj ukrepati, ne? Tako, mogoče še zadnja stvar, če smo pri konkretnem ukrepanju. Trenutno vemo, da je težava v podjetju Japi Markezi. To je turško podjetje gradbeno pri nas, ker je v finančnih težavah, se poskuša delavcev znebiti brez odpravnin in tako naprej. Danes je z Infotočko naš državni sekretar Dan Juvan šel tja, zato da jim je razložil, kakšne so njihove pravice in kaj lahko od podjetja zahtevajo.